Ja. Čečon dir in pa fantovski tim, normalno. Ja, naslednji je pripravil definitivno od številko 10. August Pivec. Janus August pravi, juli je sicer niže augusta, ampak glede na to, v augustu, v juliju pa lahko. Seveda, August pravi, da liga čez fantovski tim, liga 36-90 liga, časovna kombinacija. Trenerka, kako ste vi rekli za tole kombinacijo, se je dobro pripravil ali se ni? Se pravi, je bil upogljiv pa vse to, mislim, karantena, to je vse funkcioniralo. No, vse super, ne? Ok, pa zadeva sta pripravlja motor v nulo ali ne? Nula. V nulo, joj, to mi delaj. Se pravi, zdaj gremo na vse ali nič, ne? Trenerka pripravljena, se pravi trenerka Ana. Ja, normalno. In pa Gašper Četina, seveda. V opciji. Ja, tako je se pa tudi naš August odpravil naprej. Na Spitbullu.
razred do 160 kon konča. Pa se ja, ulaja Zelena se pripravlja. Perfetto, rabo 15 minut. In tako je štart. Evo ga, pogledaj.